Matilda. Matilda je bila neobaven otrok. Pri poldrugem letu je že izvrstno govorila in je poznala toliko besed, kot jih večina odraslih. Pred tretjim letom se je od pregledovanju časnikov in revi, ki so ležali po hiši, naučila brati. Pri štirih je brala naglo in dobro, in je seveda zahrepenela po knjigah. Knjigo! Je rekel on. Le če mu si želiš, sakramensko knjigo. Da bi jo brala očka. Kaj za božjo voljo je na robe s tevečkom? Ljubek teveček s tridimenzionalskim zaslonom imamo, ti pa me prideš prositi za knjigo. Razvajena postajaš punčka moja. Ob delovnikih je Matilda skoraj vsak popoldan ostala sama v hiši. Brat, petlet starejši, je odšel v šolo. Oče je odšel v službo, mati pa je odšla igrati. Tombolo, sosednje mesto, odaljeno 13 km. Pelinova je bila usekana na tombolo in igrala jo je 5 popodnev v tednu. Matilda se je tisti dan, ko ji oče ni hotel kupiti knjige, kar sama odpravila proti mestni knjižnici. O prihodu se je predstavila knjižničarki gospe Felčevi. Vprašala je, ali bi lahko malo posedeti in brati kakšno knjigo. Felčeva je rahlo usutnila, ker je tako drobcena deklica prišla k njej brez spremstva staršev, vendar je odgovorila, da je zelo dobrodošla. Kje so otroške knjige, prosim? je vprašala Matilda. Tam le na tistih nižjih policah, je pojasnila gospa Felc. Hočeš, da ti pomagam najti kakšno lepo, z veliko slikami? Ne, hvala, je rekla Matilda, si bom že sama pomagala. Od tedaj je vsak popoldan, karkoli hitro je njena mati odšla na tombolo, odrobila proti knjižnici. Poti je vzela komaj deset minut, tako da je lahko po dveh čudoviti uri tiho sedeti sama zase v kakšnem udobnem kotu in požirati knjigo za knjigo. Ko je prebrala še zadnjo otroško knjigo, kar so jih imeli, je začela pohajati sem ter tja, da bi našla kaj drugega. Filčeva jo je zadnjih nekaj tednov ugledala vsa očarana, tedaj pa se je vzdignila od pulta in stopila k njej. Ti lahko pomagam, Matilda? je vprašala. Sprašujem se, kaj naj berem, je rekla Matilda, zdaj ko mi je zmanjkalo otroških knjig. Hočeš reči, da si pregledala slike v njih? Ja, pa tudi prebrala sem jih. Filčeva je gledala Matildo svojih višav in Matilda ji je vračala pogled na ravnost je gor. Nekatere so se mi zdele bolj revne, je rekla Matilda, nekaj pa je bilo sjajnih. Najbolj všeč mi je bil skrivnostni vrt, toliko skrivnosti je v njem: skrivnost prostora za zaprtimi vrati in skrivnost vrta za visokim zidom. Filčeva je bila zaprepadena. Koliko si natančno stara, Matilda? je vprašala. Štiri leta in tri mesece, je odgovorila Matilda. Filčeva je bila zaprepadana, kakor nikoli poprej, a je bila tudi dovolj pametna, da tega ni pokazala. Kakšno knjigo pa bi rada brala? je vprašala. Matilda je rekla: Kakšno res dobro, ki jo berejo odrasli, kakšno slavno, ne poznam nobenih imen.